Smo v Laškem, pravkar, kjer bomo posteli na skrito kamero in bomo poskušali ujeti punce iz Košarkarske zveze Slovenije. Pa če bi šli biti v Lisec, pa treba sprazniti sobo. Sem res, kaj pa če je še eno teto noter nastava? Kaj pa vi tukaj delate? Pomota. Aha, ok. Zdaj ste pa vi prišli v to sobo? Danes, zele, prele, malo prej. Kaj pa je? Ko so mi dve bile še dve ure, nazaj smo bile tle noter. Ne, ko sem jaz prišla, ni bilo nič. Me so dol dal ključ in vse. Jaz bom tukaj cel teden. Ja, kaj je? Ja, mi ne smo bile še dve ure nazaj, vse stvari. Ne, verjetno ste zamešali. Ne, ja, če imam kartico, če sem odprla vrata. Ja, ne, če to bo malo čudno, jaz sem tudi s kartico odprla. Oj, oj, bomo šte manj še naokol pogledati. Ja, trpajte. Poprostite, gospod. Nač hudega, je v redu. Ni polnilca, je pet, a je karkoli bilo tukaj v tej sobi? Ne, ne. Ne, nimaš. Nač. Oj, ja. Bravo. Najma se zginile iz sobe stvari. Kaj pa zginile? Šla se na kosilo, se vrnila in je na druga gospa v najni sobi. Kako na kartico? Sobo pa je številka? 341. 3 bc. 341. To je možno, da bi bilo v kakej drugi sobi, ker včasih... Ne, 341. Gosti zamenjajo številke, pa grejo mogoče na druga vrata, kot te kartice, ne, ene podpirajo druga ne, vrata, 341, ker so se, vse smo v istem štuku, tretji štuk. Mm. Prišel z osobo, najinih stvari ni, postle so skup ena teta tam. Leži na postle. Cela ekipa je v tretjem štuku ja. S to postle. Preverite 336, Jakovina, Jakovina Rupnik. Sigurno ste falile sobo, ker tule vse štima, res. Če smo vse v istmo štuko. Ja, pa mogoče da je človek utrujen, pa gre se že zbudili. Ja. Ni najmih stvari noter. Na meni je res nerodno, ker se tu ni zgodil, da bi, da bi stvari zginale. Ne? A ti mene zjebavaš drugač? Trište ena. Če, so, če perši zravanajo. Če sva v sobi, ble... prišli smo iz treninga, ste širali, ja. So obe nišli na kosilo, prišel v sobo, 341, tretji štuk, 341, 341, ja. Peršič Abramovič, sosede. Gremo mi gor, ena teta v najini sobi. Pa najini stvari ni noter. Vse, ne tule mi zdaj sporoča, da je bil na tej sobi check out v 12. Mi smo v kosilo obe. In da so dokumenti vrnjeni. Tako da je soba sprazna. Jaz sem tudi zdaj bih prišel v službo in ne vem, kaj je bilo pri tem, ampak dokumenti so vrnjeni, soba je bila... Kje so pa stvari? Tako sem rekel, check-out je bil ob 12. Predlago, se pravi, vaše osebne stvari pa smo pa so spravili tule v prostoru za predlago, tako da če lahko bi nekaj zvala. Bomo počakali, da prije naša ta, da se zmeni z vami vse. Ok, tukaj potreče, res. Ok. Kraljice! Kako ste bili, jeste? Kol
bi dobro!